V Hiši znanosti potekajo predavanja z imenom Fiziologija v vsakdanjem življenju. Tokrat smo se udeležili predavanja o ekscentrični mišični kontrakciji ali muskelfibru. Pozanimali smo se, kaj je muskelfiber, zakaj ga dobimo, kako ga lahko preprečimo ter kako si od muskelfibro lahko pomagamo. Ekscentrična, v bistvu beseda sama izhaja iz stare grščine, pomeni nekaj, kar ni običajno oziroma nekaj, kar odstopa od normalnega. Po domače povedano gre za mišično kontrakcijo, pri kateri se skrčena mišica razteza. Malce kontroverzno se sliši, ampak dejansko z pomočjo delovanja neke zunanje sile lahko mi skrčeno mišico na silo raztegnemo. In takšni kontrakciji v bistvu rečemo potem ekscentrična. Kako jo preprečimo? To je zelo dobro vprašanje, ki ima pravzaprav samo en odgovor z neko zmerno aktivnostjo, torej brez pretiravanja. Poskušamo se v bistvu vsem tem situacijam, ki raztegujejo skrčene mišice, izogniti na nek način. Torej, ko že imamo muskelfiber, je nekaj sicer na svetu obstaja, kako si pomagati, med drugim naprimer masaža, toplo-hladni obkladki, predvsem pa počitek. V današnjem predavanju bom jaz poskusila seveda stvar razložiti, prikazati na čim bolj razumljiv način. Torej, tudi če bi kakšnega otroka tukaj imeli nekje začetka osnovne šole, mislim, da bi moralo biti razloženo tako, da bo znal tudi on si predstavljati približno, kaj se dogaja, če tečemo po hribu navzdol in zakaj potem bolečina nastane naslednji dan. Pod imenom Fiziologija v vsakdanjem življenju se skriva cikel predavanj, ki so ga pripravili člani Inštituta za fiziologijo, ki se nahaja na medicinski fakulteti v Mariboru. Potekalo je že predavanje o aterosklerozi, mehaniki dihanja in pljučnih pretokih ter o uravnavanju koncentracije glukoze v krvi.